Veliko veselje mi je, da imam danes reperja, med drugimi pa enega izmed najbolj poznanih, bom rekel, smučarskih obrazov, legend Jureta Koširja, s katerim bova govorila o različnih tematikah vezanih, kot je tudi nekako sam naslov podcasta, življenjske izkušnje oziroma športne življenjske izkušnje vezane na njegove izkušnje. Jure zdaj počasi približuje njegovemu 50. letu, tako da verjamem, da ogromno izkušenj ima in jih bo želel deliti z nami. Tako da, Jure, lep pozdrav tebi in pa seveda hvala, ker si si vzel čas. Koliko časa bova robila, ponovat traja tale najmin podcast oziroma podcast je traja nekje uro 15, lahko se zavleče kakšno minuto čez. Tudi vsi tisti, ki naj boste gledali, ste seveda lepo vabljeni, da postavite kakšno koli vprašanje za Jureta in verjamem, da si bo Jure vzel čas. Tako da, Jure, evo, dobrodošel na podcastu, hvala ti še enkrat. Ja, hvala za vabilo, lep pozdrav tudi z moje strani. Upam, da, ja, da bo kaj zanimljivega rekla oziroma da bomo rekli kaj zanimljivega. Glede na to, da si, Jure, znam po zelo pametnih odgovorih, pa zelo razgledan športnik, mislim, glej, tako te tudi sam spremljam, pa velika večina ostalih tudi, no, tako da verjamem, jaz sem se, priznam, že cel dan sem se pripravljal v mislih in za vprašanje, da sem nekako znal oziroma bom postavil taka dobra vprašanja tebi, da se boš mogel malo potruditi, v glavnem, nekatera vprašanja bodo splošne narave, nekatere bodo take malo bez razmisliti, kar nekaj stvari bo vas pregovorila o tvoji smučarski karieri in pa o tvojih izkušnjah, ki verjamem, da jih je vredno deliti tudi med mladino. Tako da, Jure, prvo vprašanje, ki bi te vprašal, ne, čisto na začetku, evo takole, kdaj si danes ostal in kakšen zajtrk si pojedel? A veš, da zdaj te bom mogoče malo razočaral oziroma presenetil, ker vem, da ni to z doktrino nekega športnika, ampak jaz v zadnjem času kar veliko krat izpustim zajtrk. Namreč, če nimam v načrtu neke vadbe, ki je telesno zelo zahtevna, no, se takih se tudi zelo redko lotevam, da bi bile res izčrpljujoče, potem enostavno zajtrk preskočim in skušam čim več vode popiti zjutraj in pa imam pol zgodne kosilo, ki naj bi bilo pa recimo čim bolj zdravo, no, čim bolj lahko. Tako da ni to tista varianta 16-8 fastinga, ampak je bolj nekak čuten, da ne rabim toliko jesti zjutraj, no, in tudi nimam želje, da bi zjutraj jedel. Če pa seveda grem recimo v hribe, ali pa če grem nekaj trenirati, potem je pa zajtrk jasno nujen, pa se pripravim. Ok. Glede na to, da se slišiva? Ja. Glede na to, da mogoče še nekaj besed o tvoji preteklosti, si večkratni udeleženec olimpijskih igr, mislim, da si bil tudi celo prvi v slalomu v Kitzbühelu, na Lillehammerju leta 93, pardon, 94 si dosegel tretje mesto, ne? Tako da tvoja tehnična disciplina izhaja iz slaloma. Je še kakšna taka stvar, ki je vredna, ki se vam mogoče pozabo povedati o tvojih uspehih? Mislim, to je zdaj, to lahko si v bistvu vsak sam pogleda, ampak jaz nekako mogoče jasno, olimpijska medalja je zadeva, na katero sem najbolj ponosen. Potem pa druga stvar, ki pa mogoče malo bolj spregledana, pa ta, no, pa meni veliko ogromen pomen, je pa tretje mesto v generalni razvrstitvi svetovnega pokala leta 95. Ne, to je v bistvu tudi edinkrat, da je moškemu smučarju iz Slovenije uspel med tri prideti. Skupno, kaj ti ta rezultat skupni seštevek je nekako vsota tistega, kar si v bistvu čez celo leto pokazal. Ne? In je zdaj, jaz sem štartal, ne vem, cirka 350 svetovnih pokalov, bil sem 70 krat med 10, pa 20 krat na stopničkah, no, dosegel sem 3 zmage. Super bi bilo, če bi bilo zmag še več, cel kup drugih mest imam, ampak sem imel težkega nasprotnika, ki je zelo dominiral v tistem času. Ga bo težko premagati, ampak kot rečeno, mislim, ja, se si sam dobro zaobjel. Mogoče še naslov mladinskega prvaka, ker mi tudi ogromno pomenil, mi je dal tudi največ zagona za mojo kariero.
ko sem postal mladinski svetovni prvak, sem takrat vedel, da nekako lahko se tudi v članski konkurenci poprimem s konkurenco, mislim, s tekmovalci in ja, ampak v bistvu sem povedal. Ok. Kako pa kaj izgleda, recimo, zadnje tem obdobje, ki je malo čudno, kaj ki počneš, čim se ukvarjaš, kakšne projekte počneš, boče to se tako? Ja, to obdobje je bilo res čudno, no? Če kar nekako grem od lanskega marca nazaj, mislim, že meni je že lansko leto, zadnji mesec smučarske sezone, kar precej enih dogodkov odpadlo, kajti poslovno sem kar dosti vezan na, bom rekel, znamke ali pa brende, ki prihajajo iz smučarske industrije in za njih upravljam ambasadorske vloge. In je glede na situacijo ogromno stvari odpadlo, ravno tako olimpijske igre lansko leto v Tokiju, je bilo kar nekaj tudi dogodkov oziroma marketinških akcij planirano okrog olimpijskih igr. In potem se je jasno, prvi lockdown, moram reči, da sem zelo, sem bil zelo pridne in sem zelo za svoje telo poskrbel. No. Mislim, časa je bilo ogromen in sem res tako dosti načrtno vadil in hodil laufat skor, ja, v bistvu vsak drugi dan. In res se spravil kar solidno formo. Tudi veliko smo ustvarjali doma in kuhali in praktično moram reči, da smo se mi je čisto uredil. No. Je pa res, da se čuti, da na mnogih področjih je pač ta korona kriza pustila pečat in je kriza kar občutna. No. In pa se jasno to vleče iz ene dejavnosti v drugo. Tako da vsi smo občutili nekako to zadevo. Potem je pa, smo pa decembra pa tudi bili sami mi okuženi z eno, mislim, da domnevamo, da je hči, srednja hči prinesla domov, je bila pozitivna in potem smo zboleli za korono, ni bilo nič hudega na srečo, ampak pa smo bili res striktno doma in se pazili, da ne bi koga drugega še okužili, ampak ko si doma, tudi polno treniraš in moram reči, da v tistem času do nekje srede januarja sem pa precej obsedel doma in je bilo, ja, zdaj se spravljam v tisto stanje, ki je bilo recimo lanski let maja, evo. To se je lihno, dobro, da si izpostavil, tako nam nekudno prehleni zate je, kakšen vodja si samim v sebi, glede na to, da okay, imaš ogromno športnih izkušenj in verjamem, da te športne izkušnje ti pomagajo na tvoji poti, ki jo delaš, ja. Kakšen vodja si samim? Ja. To je dobro vprašanje. Ne? V bistvu, če si vrhunski športnik, potem imaš vedno nek guidance, ne? Se pravi, imaš neke coache in nekdo jih potrebuje ves čas, kakšen individum jih potrebuje ves čas, spet kakšen drug pa ne. In jaz, recimo, sem bil eden izmed tistih, ki dejansko sem rabil ves čas enega zelo strogega trenerja ob sebi. No? In jasno, ko potem končaš profesionalno kariero, je zelo težko postati sam sebi tak coach, kot je bil prej en avtoritativen trener tebi. Ne? In niti ti ni treba. Ne? Samo je pa na srečo te pa vrhunski šport nauči oziroma telo natreniraš na tako, saj meni se tako zdi, jaz tako čutim, na nekak tak ritem in pa režim, da enostaven predolgo ne moreš zdržati brez neke vadbe. No? In jaz če nekaj ne naredim, 3-4 dni postanem res kar nestrpan in čutim, da telo rab, da se zgonim, ja, mislim, po domače povedano, da se prepoti, da se zalaufa, da se kri požene. Zdaj pa ne morem pa trditi, da sem pa totalno sam do sebe discipliniran, tako da bi vsako jutro vstal 4:30 zjutraj in naredil vsako stvar res po režimu. No. Bolj grem na občutek, ampak mislim, da kar z nekim zdravim razumom to delam, mislim, da niti ni potrebno, da bi zdaj bil tok strikten. No. Bolj se poslušam, ko se počutam, ampak migam pa še vse. No.
Lepo, the best. Jure, vprašanje še, ker naslednjo, glede koga, imaš kakšne, pardon, imaš kakšne posebne rituale, kakršne koli, aj to, ne vem, zjutri, zvečer, ko se spomneš, kaj tazga, kar ti mogoče pomaga v stresnih obdobjih, trenutkih? V stresnih, ne, jaz bolj, če ritual rečem, pač imam, tako kot sem si že omenil, ne, imam vlečen poškodbo hrbta, ne, ker sem jo predelal med športnim udejstovanjem, profesionalnim, in je kar zoprna, kaj ti ta obdobja bolečega hrbta so lahko res neugodna, tako, taka, da težko vozim avto, da težko sedim za mizo za računalnikom in sem pa ugotovil, kako najlažje kontroliram to zadeve, to vrstne zadeve in sicer z nekimi vajami, ki so praktično zelo preproste in pa z redno vadbo. Tako da to so stvari edine, ki se jih res držim zelo striktno. No? Tako da skušam držati pač to poškodbo v takšni obliki, da ni treba iti operirati še za enkrat. Upam, da bo še naprej tako. Ok. Jure, znam si, popravim, če se motim, da imaš zelo dober tekmovalni spomin iz preteklosti, seveda govorijo o tekmah tvojih. Se to drži, ne drži? Ja, to zelo drži, ampak to ima po moje povezava tudi s tem, da so to takšni trenutki, ki jih enostavno težko pozabiš, no? Ker je tako intenzivno vse tisto doživljaš, da se potem po moje tudi zelo dobro zapomniš stvari. In jaz se recimo še spomnim tudi postavitve kakšnih prog, pa je od tega 15 let, ima kakaj 20 let nazaj, ne? Se pravi različne kombinacije prog na določenih terenih. Recimo, če grem zdaj kdaj kakšno tekmo svetovnega pokala pogledati, pa stojim recimo ob progi in vidim kakšen del, si lahko prekličem nazaj, recimo, kako je bilo v kakšen trenutku postavljena proga, ki sem jaz po njej vozil in poleg tega se pa zelo dobro spomnim tudi občuti, ne, se pravi čustev, ki so me takrat pač navdajala. No. Tako da ja, na srečo se dobro spomnim, ker veliko je lepih spominov, jasno, veliko je pa tudi neprijetnih spominov, tudi tiste se dobro spomnim. Do tega, tudi te naslednje vprašanje, preden te tole vprašam, mogoče, če bi želel deliti z nami, kakšne ima spomine, oziroma kako se spominjaš tvoje tekme v Kitzbühelu, ki si bil tretji, v slalomu seveda, ker Kitzbühel, jaz nisem stal nikoli gor, ampak lej, samo veliko spoštovanje do vseh, ki se spuščajo dol, ker vidim. Ja, vse je treba ločiti. Kitzbühel je, Kitzbühel je vratolomen, kar se tiče smuka, no. Jaz v mladinskih kategorijah oziroma v mladinski kategoriji sem se ukvarjal s hitrimi disciplinami in sem tudi postal mladinski svetovni prvak v super veleslalomu in sem tudi veliko bolj težil osebno k hitrim disciplinam in sem si blazno želel tudi smuk v Kitzbühelu pelati. Vozil sem večino svetovnih pokalov, smukaških prog, ne vem, Garmisch, Wengen in tako dalje. Ampak nažalost sem pa potem, ali pa na srečo, me pa v Kitzbühelu niso pustili, oziroma nisem me pustili štartati, kaj ti mnenje so bili, da bi bilo prenevarno, oziroma da je škoda, ne vem, recimo moj talent nekako zapraviti in tisti ustroj trenerjev takrat so me zelo močno forsirali potem v tehnične discipline, v slalom in pa veleslalom. Okay. Kar se tiče Kitzbühela je pa posebnost tudi to, da je to, kar se smučanja tiče, ena meka, no. To je en Wimbledon smučarski, tam pride na vikend, ne vem, 150 tisoč ljudi, ne, in je res en poseben glow okrog tega tekmovanja, tudi slaloma, ki je v nedeljo, ne. In jaz sem 15 let tekmoval v Kitzbühelu, 15 let zapored in zanimivo je, da sem res 15 krat odlično odpeljal slalom in tudi vedno sem prišel do cilja, kar je 30 tekov v slalomu, to je precej redko se zgodi. Na to statistiko me še le nek avstrijski novinar opozoril ob koncu karijere, no. In srečo sem imel pa tudi to, da je bilo to moje daleč najuspešnejše prizorišče. Se pravi, sem zmagal leta 99, bil sem drugi, oziroma dvakrat drugi, tretji, četrti, peti, skratka, res odlične rezultate sem tam dosegal in
Po eni strani zaradi tega, ker sem čutil, da je tam nekaj posebnega tekmovati, posebnega tekmovati, ker je bilo tako vzdušje, kot drugo mi pa tudi sama konfiguracija terena blazen odgovarjala, kaj ti vsak smučar ima en zavoj boljši kot drugi, no, in če je teren nagnjen stransko v tisto, na tisto nogo, po kateri imaš boljši ovink, potem ti jasno odgovarja in meni je to zelo odgovarjalo. No. Tako da kids bil, ja, mislim, še vedno me zdaj, oni zelo gojijo tradicijo, no, in še vedno nas vabijo bivše zmagovalce in tam imaš svojo gondolo z napisom in te vkupenih dogodkov oni organizirajo, kjer povabijo te stare, ne, starejši in mlajši od mene. In je, kids bil je krasen, krasna zadeva za smučenje. To je res en vsak, ki ima rad smučenje, mu svetujem, da si mogoče enkrat v živo ogleda to tekmovanje, ker takega navijaškega vzdušja, pardon, je res težko, težko ga doživiš. Sem bil na četrtfinalu Lige prvakov v nogometu, pa moram reči, da smuk kids bil, ki gre o stric dol, pred ciljem je se bolj treseno. Ali pa šlavi tudi, recimo. Okay. Zanimivo. Super. Prej sva govorila tudi o tekmovalnih spominih, oziroma, deva, kar temu tako reči, slabe tekme, dobre tekme, kaj so te naučile, kakšno tako v bistvu spomin, informacija, izkušnja tudi za mogoče mladino, ki te spremlja, ali pa te boš, bom rekel, ki bo ta podcast spremljala, kaj je tazga zanimivo, vrednega. Ja, mislim, zelo hitro je treba, ko bi rekel, športniku se je treba zelo hitro sprijazniti, da ne bo vse tekel gladko, ne? Ker enostavno ne teče gladko. Tudi en, ki je nenormalno talentiran in odličen in mu gre vse kot po maslu, bo naletel na težave. Ne? Ali je to poškodba, ali je to smola, ali je to v smučanju recimo oprema, ki je tudi ogromen faktor, ne? Imaš lahko slabšo opremo, pa ne moš še narediti. Skratka, pripravce je treba na to, da bojo izzivi, da bodo padci, da bodo neuspehi, da bodo poškodbe in čim prej, pa tudi jasno kritika javnosti, če si že nekak javno znan, in čim prej je treba s tem upraviti, tako da se navaditi na to, da ne pride do živega. Super je, če se lahko iz slabih tekem ali pa iz slabih izkušenj naučiš. Ne. V bistvu ti dajo lahko velik zagon in pa motivacijo, da se pobereš, da še bolj treniraš naprej, da spremeniš kakšno stvar. Tako da, ampak, če imaš dobro vodstvo, če imaš dobre trenerje okrog sebe, potem te oni tudi znajo tako usmeriti. No. In jaz sem bil veliko let pod okriljem res super strokovnjakov in so vedeli, zakaj gre. Zdaj, men se je uspeh zgodil v zelo ranih letih, recimo 21, 22 in takrat mlad človek zelo še ne razmišlja prav pametno. No. Zdaj, kaj gledam nazaj. Jaz mislim, da vsem nisem delal nekih neumnosti. Ne. Sam je pa vsem fajn, da imaš okrog sebe ekipo, ki zna poskrbeti za vse situacije. Ja. Pa zdaj, ker si ravno omenil ekipo, kakšen je tvoj pogled, zdaj, ta način, bom rekel, dela z mladimi smučarji po preteklosti, ki ste, kako bi reči, ki si bil ti star 15-16 let, kaj se dela takrat, pa kaj se dela mogoče zdaj drugače, boljše, slabše, tako kol? Ogromno se je spremenil, jaz sem bil še del tiste starega sistema, športa v Jugoslaviji, ne, konec koncev. In kot prvo, stroškovno. Jaz sem bil član smučarskega kluba v Kranjski Gori in meni v bistvu od 12. leta naprej ni bilo treba več plačevati ne za opremo, ne za treninge. Bil sem vrščen tudi v državno selekcijo, otroško. In vse je bilo organiziran super, no. Tako da moji starši niso trpeli zaradi tega, da sem jaz lahko smučal. In to je prva ogromna sprememba, ki je vidna zdaj. Ne. Kaj ti dan danes so stroški, dokler otrok ne pride, pa mladostnik na nek nivo v alpskem smučanju, so res veliki in so zalogaj
smučarski klubi zelo težko nekako vzpostavijo sistem, kjer bi občutno pomagali smučarjem, mladim smučarjem, kajti tudi sami imajo izredne težave. Tako da, pa še ena stvar, no, mislim, da v moji mladosti nas je bilo občutno več tekmovalcev. Ne. Se pravi, mi smo bili mladinska reprezentanca 15-ih, 20-ih članov na Slovenije, ne, in to je bil res velik nabor in zdaj je pa tega, ali pa recimo otroške tekme pred, bom rekel, 30-imi, 40-imi leti so bile v stotine tekmovalcev, ne. Zdaj nažalost je 30, 40. Zelo težko rečem, da ne bom na pamet govoril, vendar ta usip je bil ogromen. Zadnje čase boj, da se ponovno nekoliko povečuje, ampak smučanje je postal zahteven šport organizacijsko. V Sloveniji nažalost niti slučajno nimamo dobrih pogojev za treniranje smučanja. Vsi nekako alpskemu smučanju pripisujejo nek prestižen naziv, vendar za alpsko smučanje je katastrofalno poskrbljeno v smislu infrastrukture. Mi nimamo v bistvu enega tekmovalnega poligona, kjer bi lahko mladi trenirali ves čas, tudi reprezentanti je konc koncev. Mi imamo ene smuk proge, pa smo imeli olimpijsko zmagovalko Tino Maze v smuku, pa dvakratno svetovno prvakinjo v smuku, Ilko Štuhec. In nimamo ene smukaške proge. Ne. In zdaj, če nek otrok iz Ljubljane želi trenirati smučanje, to pomeni, da bo klub iz Ljubljane ga moral voziti ali na avstrijsko Koroško ali na nek teren in to je logistično zelo zahtevno, drago. In ne vem, če dan sam za primerjavo smučarski skoki, v Sloveniji imamo 120 skakalnic. O tem se ne govori. Smučanje ima enostavno pridih nekega gospodskega športa, zraven je pa hudo garaški šport, poleg tega, da ima še ogromno teh transferjev in zalogaja logističnega in organizacijskega. Tako da, ja, to so te spremembe, tudi rekel bi, sprememba v smislu državne reprezentance je po mojem mnenju bilo zdaj v zadnjih 15 letih odločno premalo narejen za razvoj mladih tekmovalcev. To se pravi, tle nekje mladostniki od 15 do 20, tle je bilo preveč lukenj spuščenih in zaradi tega imamo zdaj generacijske luknje in v zadnjem času se spet boljš dela, no, z mladimi, ampak nas se pa zgodi, da bomo imeli mogoče nekaj časa, neko praznino v svetovnem pokalu. Ja, ni po mladke, to se samo ne pomeni. Mislim, jaz sem prepričan, da podmladek je. Ne. Sam s takimi pogoji, kot so zdaj, zelo težko vzdržijo. Ne. Ali je tukaj šola, ali je tukaj stroški. Zdaj, smučanje je krasen šport, samo če nisi iz res nekega blizu nekega smučišča, če ne živiš, je izjemno težko. Ja, veliko pa ogromno tudi odrekanje, ogromno. Če samo kot ja, tako je. Zelo veliko. Super, Jure, kakšno je pa vlogo v tvojem razvoju imela smučarska legenda Janez Šmitek iz Kranjske Gore? Janez Šmitek je bil prisoten že prej v času moje kariere, bil je strokovnjak za pripravo smučarskih čevljev. Potem je pa kot nekje mojih že zrelih letih postal trener državne reprezentance in je vsekakor izjemno zaslužen za moj ponoven vzpon v reku 98. 99. leta 2000. In pod njegovim okriljem sem tudi še dvakrat zmagal svetovni pokal, Kitzbühel in pa doma v Kranjski Gori. Tako da Janez Šmitek me je naučil ogromno mi je pomagal. On je res smučarski in pa športni zanesenjak, ki je zelo razgledan človek, zelo pameten in konec koncev zelo dober pedagog. Je pa jasno, človek ekstrema, ne? Tako da z njim je bilo ali je šlo ali pa ni šlo. Nekateri enostavno z njim so zelo težko sodelovali. Meni ni bilo nikoli težko. Zdaj pa jasno, so pa bili trenutki, ko se nisva strinjala. Ne? Ampak suma sumarom, če gledam nazaj, sem hvaležen, da je bil Janez Šmitek v
del moje športne poti, večino časa, res večino, sva super sodelovala in je bilo užitek z njim delati, ker tudi z njim v bistvu živeti je bilo zanimivo, ker je zanimiv človek in pameten. Kako pa gledaš recimo na to zaupanje med varovancem na eni strani, pa seveda trenerjem, pa njegovim timom? Kdaj po tvojih izkušnjah, bom rekel, športnik preneha zaupati zdaj a v samega sebe, ok, razumeva to, da pač ne dosega nekih rezultatov, kaj misliš, da pripelje do tega nezaupanja? Do nezaupanja pripelje neodločnost oziroma v trenutku, ko tekmovalec ali pa športnik začuti, da sam trener dvomi o svojih odločitvah. Torej, takrat se in pa tudi, da glavni trener, pa menedžer, kakorkoli team manager, nima popolnoma pod nadzorom svoje ekipe. To ne pomeni sam tekmovalcev, ampak tudi pomočnike trenerjev, fizioterapevta, serviserje. Skratka, to je vse skupaj kot ena družina, ne? In, ali pa kot ena firma. In direktor je, glavni trener je direktor, je šef in on mora obladati situacijo. Mora čutiti, kakšna klima se ustvarja, ali je to pozitivna klima, ali je to negativna klima, ali je vzdušje dobro za delati, ali ni dobro. In jaz sem imel možnost občutiti oboje, ne? Se pravi, take turobne dneve, ko, ali pa mesece in pa tudi leto, ko se je čutil, da ekipa enostavno, da je flat, da tekmovalci ne zaupajo v vodstvu, da je cel kup nezaupanja, konflikti in tako dalje. In v tistem se ne da uspeha narediti. Na srečo sem pa veliko večino pa preživel časa v ekipah, ki so imele zagon, ki so bile vodene dobro, ki so tekmovalci črpali en od drugega, recimo, znanje in pa tudi v bistvu formo. In smo samo čakali, da bomo pokazali, kaj znamo na tekmah, ne? Ker smo recimo trdo delali in konc koncev bili tudi super prijatelji. Tako da, ja, v trenutku, ko športnik začuti, da dvomi trener, to je že konec. Ne? To je slaba popotnica za uspeh. Trener tudi, če kdaj, recimo, da napačno navodilo, ga more podati avtoritativno, ga more z neko odločnostjo podati in tekmovalcu more brezpogojno zaupati. Ne? Smučanje je recimo pred štartom, preden se poženeš, 2 minuti prej dobiš zadnje navodilo trenerja, report z proge, ne? Se pravi, course report po radiju in takrat zaslišaš glas tega trenerja in če začutiš, da on ni čist zihr, kaj bi povedal, kako bi ti dal navodila, potem ti to ne da nekega samozaupanja. In jaz se spomnim, recimo vodil sem svetovni pokal, prvi tek in potem ti mora trener dati še zadnje navodila in zdaj ali ti trener reče, ja, pazi tam, tle pazi tako, tam nared tako, tam je težava tako in ti razlaga recimo na dolgo in široko v nekih težavah, ali pa ti bo rekel, zdaj le razbi na polno, znaš, formi si, skratka, to je to, no, to sem hotel povedati. Ok. Upam, da se mi razumem. Pa si imel kdaj recimo zdaj, ne? Kakšne take trenutke, ki bi rekel, da bi mogel samo sprostiti, a je zdaj to, da si, deva reči primer, da si preveč na silo treniral, preveč treniral, si preveč želel nekega rezultata, kako jase, ki je treba podati, se veš, glava je obremenjena in obremenjena glava ne more biti na drugi strani sproščena, pa zato pa se si imel kdaj kakšne take, bi rekel, da bi mogel vsekakor, veliko krat. Manj trenirati, ali pa malo ja, tam. Ja, veliko krat. Zdaj, ko zdaj gledam nazaj, vidim jasno, se je znanost je napredovala, ogromen se je v metodiki treninga, se je ugotovilo ogromno, danes se veliko bolj pametno trenira, ampak če gledam nazaj, koliko je bilo porabljenih enih ur, res ur in dni in časa za mogoče nečist smiselno treniranje, ne? Ki je mogoče bilo na trenutku tudi kontraproduktivno oziroma mogoče to nevarno za kakšne poškodbe. Ja, če bi bil človek, vedeš, ne, že prej. Tako da, mi je žal, da na tem, bi rekel, na kondicijski pripravi nisem že prej v času svoje karijere več poiskal strokovnjakov
v smislu, da bi bolj individualno delal z določenimi strokovnjaki. To sem delal, to sem šele zadnje 4 leta po poškodbi, ker sem imel operacijo kolena, sem se nekoliko bolj usmeril na to, da sem individualno delal. Če bi lahko še enkrat, bi vsekakor, jaz nisem tekmovalec, ki bi želel imeti individualno ekipo na snegu. Meni je bilo zmer zelo v redu, da sem lahko treniral na snegu z kolegi, z to tekmovalci, ampak kar se pa kondicijske priprave tiče, pa mislim, da zadeva v vrhunskem športu mora biti ena na ena. Ena na ena. Okay. Po moje. Ja, mislim, lep odraz, dobri rezultati, recimo tudi tukaj Tina Mazek, ki ni imela, saj mislim, da ne nobene poškodbe v svoji res dobri karieri, ne? In se je dobro delal. Ja, in tle je zasluga absolutno Andreja Masija, ki je šolan športni pedagog pač in oblada bivši atlet in res je, on je iz nje, praktično njeno telo se je spremenilo. Ne? Ona je postala popolnoma drugačna smučarka in to je zasluga absolutno Andreja Masija. Potem so pa pametno dodali še strokovnjake na snegu, no, in uspeh je bil izjemen, zgodovinski. Nekaj časa nazaj sem tudi imel v podcastu, če boš dajmo čas, le pogledaj njegov najem podcast, ki sem ga imel z Filipom Flisarjem, ki tudi izhaja seveda iz smučanja. In vse veš, Filip je zgovoren štajerc, ki pove tudi na zanimiv način in sem ga dejansko vprašal, oziroma sam je vprašal, mislim, je povedal, glede opreme so se pogovarjala. In je pa seveda začel ta naklon, pa tak robnik, pa to po takim kotom, pa vse to pa rekel, ne. In dejansko rekel, ko je tekmovalc, začne enkrat dvomiti vase, ne. In je tako rekel, v tistem momentu bi ti rabil enega, ki bi te dvom, s tem boš furil in boš tem tudi furil naprej. In zase rekel, ne, tako o sebi rekel, ne, tudi če mi boš dal druge smučke, bom s temi smučkami zmagal. Mene je da to pisao ful dobro za razmišljati, da a se mogoče malo preveč komplicira v sami opremi po teh nastavitvah, pa malo preveč dvomi v sebe, v svoje lastne sposobnosti. Mislim, smučanje je šport, kjer so nastavitve opreme strašansko pomembne. No. Okay. In tako da, zdaj zelo težko rečem, da se preveč komplicira, ampak v mesecu, aprilu, maju je tist, kaj priden, ne, se bo lotil testiranja opreme in bo en mesec drgnil in testiral 100 parov smuči. Pa problem je, da niso samo smuči za testirati, ampak so še plošče pod vezmi, so vezi, so smučarski čevlji. Skratka, da najdeš tisto pravo kombinacijo, je res ena mala znanost. Eni so to delali boljše, eni slabše. Jaz mislim, da sem bil odličen tester in sem tudi parkrat našel model smuči, ki so ga potem vsi uporabljali. Zdaj, ko pa recimo ne gre, ne, ko pa se vidi, da ti ne zlaufa čist dobro, potem je pa narobe, da se prva stvar išče v opremi. No. To pa, s tem se pa spremljamo. Ja, tle moraš najprej pogledati svojo tehniko, svojo moč, znanje, šele potem pa iti na opremo. Ne. Ker da takrat začneš spreminjati na opremi, se samo sesuješ. No. Je to zgubiš lahko res ogromno. Velike. To je bilo pa težko spremembo iz paralelne tehnike smučanja v karving tehniko, oziroma je bila zadovoljčena smučanja, tako to nepremagljiva? Ja, za nekatere je bila nepremagljiva. Jaz sem vesel, da sem se lotil tega. Je pa to tako, kako bi to primerjal? Mislim, gromozanska razlika. Če si predstavljaš, da te učijo 20-30 let gibanje gor-dol v zavoju. Ne. Potem je pa kar nekrat ni več gor-dol, ampak je sam lateralen gib. In smučke imaš 2 metra dolge, potem greš na 165, kar je ogromna sprememba. Zavoje moraš začenjati čist drugje, se pravi, timing zavoje je drugačen. In jaz sem sezono 99 končal na drugem mestu skupno v slalomskem seštevku. In sem res treniral noro, ker sem računal, da bom naslednje leto globus pobral v slalomu. Potem se je pa vmes zgodila že sprememba. Nekatere firme so šle že hitreje na karving smuči, nekatere pa kasneje.
Mi, nažalost, za brend, ki sem takrat nastopil, je bila ta sprememba narejena prepočasi. In smo prišli na prve meritve časa, avgusta, na ledenike in jaz sem zaostajal za 2 sekunde. Sem drugi slalomist na svetu, sem zaostajal za temi, ki so uporabljali že nove smuči za 2 sekunde. In potem je sledilo eno obdobje, ko sem begal med starimi smučami, med novimi in je bila tista sezona res izgubljena, ampak potem sem pa takoj po koncu zime se lotil učenja nove tehnike, ampak to v bistvu od A do Ž, ne, se pravi iz nule. Da si dobil avtomatizem novega gibanja vase, zelo, zelo, zelo zahtevno početje, ker, ne vem, zelo težko bi razložil. To je recimo 1000 slalomskih urat na dan prevoženih, ne, v tem treningu, ampak to prevoženih na počas, na tako, da sem ves čas razmišljal, da delam pravilno izvedbo in to dan za dnem. Ampak mi je uspel, jaz sem bil še vedno pol, tudi z novo tehniko sem se šel vrstu na stopničke svetovnem pokalu, ker si štem za ogromen uspeh in tudi jasno, sem bil nekoliko nesrečen, ker se ta sprememba zgodila, sem jaz res bil v vrhunski formi, po drugi strani pa mislim, da je carving ena enkratna stvar, da se je zgodila alpskemu smučanju, kajti carving je mogoče tudi, bi rekel, rekreativnim smučanjem občutek tega zareznega smučanja, se pravi, da lahko res zavoj potegneš po robniku, tako kot se zagre in nuto veliko več užitkov kot stara tehnika. Ok. Ja, v bistvu bi lahko rekla, da si bi tudi avtor nove carving tehnike, kjer poveduje surova moč, kateri avtori so bili tudi tisto poleg tebe. Če si bil seveda Toma Kurser? Ne, tle se ne morem strinjati. ne, tle so prišli čist novi fantje. To so prišli na površje tisti, ki so bili mlajši in so s to tehniko rasel. Tomba se nikoli ni lotil. Tudi vprašanje, kako bi on... on imel drugačno tehniko. On je veliko bolj nazaj se sedel, ker je bil toliko neizmerno močan, no, in se lahko to prvoščil. Zdaj, carving tehnika pa teži k temu, da si popolnoma uravnotežil, da strup praktično je ves čas v neki isti ravnini in da samo noge delajo izolirano od zgornjega dela telesa. Ne. Se pravi, Hiršer je vsekakor primer že novega smučarja. Ja. To je novodobni smučar. Ampak za njega lahko rečemo, da se je tak, on je bil star, ne vem, 16-17, ko se je ta sprememba naredila, ne. Mislim, bili pa že stari 30, oziroma, ne vem, 28, ne, recimo. In to je ogromna sprememba. In tle so prišli eni fantje, ki prej, da v evropskem pokalu niso mogli prideti med 60, v drugi tek, pa so potem začeli v svetovnem pokalu. Mario Mat, recimo, je tipičen primer tega tehnika takšna, da starimi smučmi ne bi prišel ene tekme do cilja, ne. Te nove so mu pa odgovarjala maksimalno. Tako da nekateri tekmovalci so hiter pač nehal takrat. Ne vem, Tomaš Tangasinger je nehal, in Kristjan Jage, cel kup teh mogoče malo starejših od mene so nehal, ker se jim je zdel to nemogoče se boriti s temi, ne, novo generacijo in pa z novo tehniko. Kako sta se pa... Tomba, ne, Alberto Tomba, ki si prej omenil, da si ga ves čas tudi nekako lovil in gledal v ritku, domač povedan, kaj ga je ločval tist, da bi on res, da je reč, korak pred tabo, če tako malo pogledaš z nazaj? Mislim, on je bil korak pred vsemi, ne, mislim, on je 50 krat zmagal, ja, svetovni pokal. Zdaj, vsako obdobje ima kakšnega smučarja, ki je dominanten, ne, potem, kaj sem par naštejem, prej je bil Stenmark, potem je bil recimo Tomba, pol je prišel, Bodie Miller je bil nekaj časa, Hermann Mayer in pa potem jasno Marcel Hiršer. Ne? In zdaj vsem drugim je težko, ne? Tak, se boriti proti takemu serijskemu zmagovalcu, ki postaja z vsako zmago še močnejši. Ne? Predvsem postaja močnejši psihično, kajti tudi, da je boljši. On je prepričan, da je boljši in da bo zmagal. Zdaj drugi imajo nekoliko dvoma in ne vejo, kaj se bo zgodil. Ta pa je enostavno zagotovilo in potrdilo, da je pač serijski zmagovalec. In
Tomba, lastnosti Tombe, ki bi jih jaz izpostavil, so bile to, da je telesno bil izjemno močan. To je bilo tako že naravno telesno močan. Jaz sem na srečo tudi bil na testiranjih z njim, se pravi telesnih sposobnosti, in je bil boljši, enostavno v enih segmentih veliko boljši. No. V redkih sem bil jaz boljši. Se pravi, moč, eksplozivnost, to je bilo vse. On bi lahko bil dober tudi v marsikaterem drugem športu. No. Poleg tega je imel pa on tisto psihološko lastnost, ki jaz rad rečem, da je to neka predrznost, oziroma tist, mene pač noben ne bo, ne. Ta attitude, ki se mi nič ne morete. On je enostavno živel v tem, noben mi nič ne more. In to se je pokazalo predvsem v tistih, bi rekel, na zadnjih delih proge, zadnjih 15 sekund, je on enostavno odfiniširal in zaključil zadevo, mi rečemo temu, da na koncu moraš zakleti, ne, dagger v srce. In to je on znal narediti zelo dobro. Jaz sem nekaj tekan zgubil za, recimo, Adelboden veleslalom sem zgubil 600 proti njem. In to je klasična veleslalomska tekma. In da v 2:45 za 600 zgubiš, ne, je res bolečina. Ne. Ampak je enostavno zadnji del proge odpeljal veliko boljš, kot sem ga jaz. Ne. Se pravi, to zadnjih 10 sekund. Jaz sem že mogoč slutil cilj, še malo mogoč preveč pazljivo šel on tistih par urat, ne, to bo je pa tam odtrgal, ne, ponovati. In tako je, mislim, res je imel, jaz bi rekel, da večinoma največja, poleg teh telesnih zmogljivosti, je bila največja, njegova največja orožje je bila glava, ne, se pravi. Ja. Kljub temu, da sta bila konkurenta, sta bila pa tudi zelo dobra prijatelja, oziroma sta še vedno, pardon. Ja, to je pa tudi tako, mislim, jaz sem bil star 21 let, ko je prišel njegov trener do naše mize, nekje smo trenirali na Norveškem in je rekel, Alberto Tomba bi pa s tabo treniral jutr, ne, rab pač sparing partnerja za trening. In jaz sem kar zamrznil, jaz sem po moje večjo tremo, ki pa na sami tekmi, no. In pa mi šele čez kar nekaj let kasneje on povedal, zakaj se je to odločil, ne, da je mene tam izbral. Ker je en njegov stric, ki je tudi nek smučarski učitelj in malo trenerja, gledal vse tekmovalce, kako vozijo in tehniko in gor dol in je upozoril njega name, je rekel, lej, tale zdaj še ni čisto spretne, ampak tam pa eno tehniko, ki je bolj posebna, se zdi, da bi se lahko tudi od njega kaj naučil, ne, da je tega meni naučil. In potem je tom pa povabil zraven na trening. In to se je potem nadaljevalo. In moram reči, da vsekakor je meni veliko bolj pomagal, da sem kot pa njemu. Vsekakor sem se jaz predvsem naučil, kako odlično so bili organizirani tisti treningi, kakšen ustroj, tam se ni prepuščal ničesar na ključu. No. In recimo, če se spomnim pripravo na olimpijske igre 96 oziroma 98 v Naganu, so bila v Italiji Corno alle Scale, to v bistvu so imeli smučiš, pol smučiča zaprtega za trening, za nas, za naju dva. In trening s sanmi, niti nismo žičnice uporabljali, priprava proge, kot smo hoteli in vse. Mislim, res vrhunski trening in mene to veliko pomaga. Pa še njega spoznati je bilo tudi zanimivo, ker je poseben patron, ja, zelo poseben patron in je ni čudno, da je svet kar norel za njim, no, in tudi konc koncev Italija še vedno nori za njim. To sem se prepričal za 2 leta nazaj, ko sem bil polet, smo bili skupaj na Sardini, ko on poletja preživel na Sardini in če gre Tomba na plažo, se ne more kopati. Tako da, ja, je, Italija je nekaj drugega, pač kot Slovenija. Ljudje znorijo in tam, če vidijo nekoga, ki ga poznajo, je pač zrišen. Pa ima on status kulten v Italiji, vsekakor. Cool. Kako si pa recimo, še to vprašanje, ko sta, ne vem, ko ni bil tekem, ko sta se sprostila, ste se še kaj zabavati skupaj, bom rekel. Ja, tudi tega je bilo, vse Tomba je bil znan tudi potem. Ja. Mislim, on je nek ta načelo, a čeprav, še hujši je bil Bodi Miller, no. Tomba je vsem znal,
Tomba je zelo rad igral ta imidž nekega zabavljača, nekega playboja, nek glam in se je velikrat na kakšnih zadevah samo pojavil, ne? Pa se je pa govoril, da Tomba je bil tle, celo noč je bil tukaj, v bistvu pa samo se pojavil, se pokazal, pa potem hitro zbrisal. No? Ker Bodi Miller je bil pa drugačen, on je pa bil do jutra. tako da Tomba je, ja, je bil, mislim, zanimiv, smešen, mislim, tam sem spoznal veliko zanimivih ljudi z njim. Jasno, posad, on se karkoli je hotel, se mu je zgodil, ne. To je take vrste, tak status zvezdnika, da je pač lahko resnično se zmišljeval zadeve. Recimo, ampak je pa tudi smešna prigoda, ker so trenirala v Čilu, v Južnji Ameriki, in smo pač upravili tiste mesečne priprave tam in pa smo šli v Keblokon, smo hoteli zvečer ven in na neko diskoteko in Tomba enostavno je hotel korakati pač noter, ne, tam ga pa enostavil, pa rekel, ne, tle treba vstopnina, pa gotva, ne, a viste, kdo sem jaz, jaz sem Tomba, jaz sem Tomba, in on, tam gre sredi Južne Amerike razlaga, da je on Tomba, ne, tako je, kaj, mogoče te pa tle vse ne poznajo, ne, tako da, te plači. Zanimivo, zanimivo. Ja, zanimivo je tudi pri njem to, da nikjer ni nič plačal. Ne. On je enostavno v Italiji, ko smo trenirali, smo šli v ta boljše restauracije jest in potem se podpisal na steno in rekel, gracije pa šel. Ne. In ti ni vprašal, preč. To je pač Tomba. Ok, zanimivo. Sem tukaj ena umestna kratka, če kakšno kakšno vprašanje za Jureta, napišite spodaj v komentar, ne vas ne bo strah. Super, Jure, prej si omenil, oziroma sem te želel vprašati, tako, pač tebi, kako si se ti recimo pred samo tekmo, kaj ti je pomagalo za sprostitev pred tekmo? Eni športniki so čist fokusirani, eni se mogoče malo hecajo, ne vem, poslušajo glasbo, se odmaknejo od drugih. Kakšen tip športnika si bi ti? Mislim, zdaj, razlika je, kdaj pred tekmo, ne? Ali tik pred nastopom, ali to dan, dva, tri pred nastopom. Zdaj, mislim, tri dni res vredno, ne. Pogdaj reč dan, en dan pred. No. Ja, en dan prej, mislim, ogromno mi je pomagal, če sem vse naredil, ko kad se zagrene in da sem imel dobro občutek, ne. Se pravi, da imaš vse neko zaupanje, sem dober, naredil sem vse, kar je potrebno, zdaj spat, jasno, spočijem se, regeneracija gor dol. Zdaj, pol z leti sem se pa naučil predvsem, kako reagirati na dan tekme. No? To se zdi še bolj pomemben. Zdaj, trema je bila, kdaj, jasno, na začetku karijere sem oblazno trema. To je, ampak treme se tudi prvadaš in znaš s tremo potem funkcionirati in jo znaš tudi. Vse sem tudi z nekimi, kar nekaj psihologi tudi delal, sem se naučil obladvati ene situacije. Ampak pomembno se pa zdi, da se znaš na dan pred nastopom opazvati samega sebe in moraš videti, ali potrebuješ vzpodbudo, se pravi aktivacijo, ali potrebuješ pač relaksacijo. Zdaj, eni so totalno hyper pred štartom, tam skačejo okrog, se jim vidi, da so živčni, gibi hitri, neko hihetanje. To je na štartu zelo fajn pogledati, ne. Kako določena oseba reagira. Ne. Zdaj, spet en drug je pa zelo miren v ptiči, nekje se usede, zazeha. Tak rab aktivacijo, jasno. Zdaj, en drug pa rab sprostitev. In jaz sem skušal sebe opazvati, ali kako se počutim in kaj rabim. No. Tako da mislim, da sem se tega v 15-20 letih tekmovanj zelo dobro naučil. No. Mislim, da sem znal primerno se prehvaliti na tekmo. Jaz res zagovarjam, pa to mnogim mladim športnikom povem, vsega se da naučiti, vse se da natrenirati, tudi psiho se da natrenirati in sam treba pa biti sistematičen in pozoren. Potem si me prehitel se z vprašanjem, tako mala trema koristi na svete za mlade. Mislim, trema je nekaj najbolj normalnega in običajnega, kar je lahko. Ne? In trema bo. Enostavno, treba vedeti, da tremo ima vsak. Tremo ima tudi on, ki je največji favorit, ali pa ne vem, ki je najmočnejši se počuti. Bo imel določeno napetost, anksioznost pred nastopom, ampak tisti bo znal nekako izkoristiti se poprit. Ne.
Zdaj, če pa trima taka, da te zamrzne, da ne moreš se premikati. Jaz se spomnim ene situacije, star sem bil najstnik še in sem z visoko številko preletel na enem svetovnem pokalu na drugo mesto. Ne? In to je bilo res groza. Drugi tek sem stal na štartu s tistimi res zvezdniki, še Girardelli takrat, pa res taka imena, ki sem jih pregledal celo mladost na TV-ju. Jasno, kamera na vsakem koraku, spremljajo te, kaj delaš. In jaz sem imel takrat tako tremo, da enostavno nisem bil sposoben narediti najbolj osnovnega ogrevanja pred nastopom. Ne. Se pravi, sem bil čist trde noge, misli raztreščene, pozabil progo, vse živo. In tista druga vožnja je z smešanca, ne, ampak sem nekako preboril vsem do cilje, nisem bil sicer dne, pol med tri, ampak hočem reči, da je treba se zavedati, da trema bo. Pač trema bo in se treba učiti, kako se spopadati z njo, treba se je opazovati, treba je tudi, bom rekel, za strokovno pomoč poprositi in se tega naučiti, kajti obstajajo jasno zelo simple tehnike, kako si lahko pomagamo. Ne? Sej, ni treba, da gre to za šport, ne? To v vsakdanjem življenju si lahko se lahko to naučimo in nam bo pomagalo. Tako da, mislim, za mlade imam zgolj na svet, da trema, ne vas trema ne odvrne od nadaljnih izzivov, no, tako bom rekel. Če imaš na, kako boš prišel na neko, če pride nek mlad tekmovalec na nek višji nivo in na prve tekmovanja bo trema in to ga ne sme ustrašiti, ker na kateri se potem tudi ustrašijo teh občutkov za naprej, ne. Se pravi, nočem se več soočati s tem strahom, grozen je, slabo se počutim na tekmi, vem, da bo trema spet, tudi tega sem kar veliko slišal. Da se prebrodati, večkrat si postavljen v neko situacijo, boš lahko shendlal naslednjič. Kot nekako stresem, ni slab stres, pa ni dober stres, ampak je samo naš odziv na stres, kaj še malo. Točno to. Točno to. Jure, super, mal pomoči imam iz strani poslušalcev, dva vprašanja imam za te. In sicer prvi je, Rok te sprašuje, kaj je po tvojem mnenju, Jure, najpomembnejše, da športnik postane vrhunski šport? Rok, hvala za vprašanje. Najpomembnejša je želja. Se pravi, želja je, to je to gorivo, ki te vodi lahko, ki ti daje zagon za težke treninge, ki jih moraš opraviti. Ne. Se pravi, če se ti nekaj zelo želiš, boš to dosegel. Mislim, to te lahko žene preko naporov, preko preprek in če imaš fiksirano eno željo, ja, postal bom, ne vem, nogometaš, ki bo igral v eni ligi, evropski močni ligi in delal bom vse. In če to misel preganjaš sam sebi in jo ponavljaš in si to res želiš, ne vidim preprek, ne. Jasno, so določene limitacije v smislu fizičnih oziroma genetskih zadev. Zdaj en, ki pač ne more zrast, je nižje postave, ne more, je nerealno upati, da bo igral v NBA-ju, ne, če ne bo 170 cm visoka, ne, 180-190. Skratka, ampak da izključimo vse te dejavnike, želja je osnova in če je vprašanje, kaj je najpomembnejše, potem je to želja in, kako bi ti rekel, motivacija samega sebe. No. Da, mislim se, če je želja, se niti ne rabeš motivirati. Jaz se spomnim iz svojih izkušenj kot otrok, je bilo zame samo smučenje in čist nič drugega. Sem bil sicer uspešen v šoli, čisto vse je bilo ok, ampak jaz sem razmišljal zgolj o smučenju. Ne. Ni bilo drugih zadev, enostavno, in sem si res močno želel nekaj doseči. Super. Rok, izvoli, Jure, hvala. Eno vprašanje vama, Jure. Mitja te sprašuje, pri katerih letih si začutil, odločil oziroma odločil, da boš postal vrhunski smučar? Ja, to sem že prej omenil. Ker prideš v najstniška leta, se kar soočeš z ogromno dvomi, no. Pa to pač odraščaš in
Pri smučanju pa še sploh težavno, ker s 15 leti priješ v člansko konkurenco. Enostavno na mednarodnih FIS tekmovanjih začneš nastopati. To pomeni, da se štartno številko 140 smučaš po tisti razriti progi dol in se ti zdi, da si oddaljen od najboljših res kilometrov. In tam je težko prebrodati tista leta. Tudi sam sem se kar dostkrat ukvarjal z dvomi in o tem, a sem za to, a mi bo uspelo ali ne. No in če rečem, kdaj sem začutil, kdaj je bila ta prelomnica, je bilo pa vsekakor mladinsko svetovno prvenstvo leta 91 in tam sem zmagal. Ne. In zmagal sem v te generaciji 72, ki je bila ekstremno močna generacija alpskih smučarjev, recimo so bili Hermann Mayer, Christian Mayer, Werner Franz, Fritz Strobel, olimpijski zmagovalec. Skratka, ogromno enih kasnejših tudi asov in mi je uspel zmagati v superveleslalomu, tudi v drugih disciplinah sem bil zelo uspešen in tam sem si pa rekel, pa to je pa zdaj, evo, to moram sam prenesti zdaj v člansko, delati naprej in mi je dal ogromen samozavesti. No. Predvsem za delo naprej. Ja, in pa jasno, če imaš nekaj že doseženo, je to krasen, ki dal res krila. Cool. Tukaj bi dodal še eno stvar, govoril o vprašanju, ki te sprašujem. Ok, jasno je obema, da če hočeš biti vrhunski športnik, se moraš tudi zavedati nekaj tekmovalne narave, biti boljši od drugih, pa pač biti boljši od samega sebe, da premaga samega sebe. Ne? Ampak kar se pa tiče, da je temu tako reči, tekmovalnosti pri otrocih, ne, zdaj ne govorimo o vrhunskih športnikih, ampak otrocih, se ti zdi po tvojem mnenju, da ti tekmovalnosti mogoče preveč, da se premalo... Absolutno. Vsekakor. Mislim, da tekmovalnost, da tle sploh ne, če govorimo o otrocih pod 12 let, jaz sploh ne bi imel tekmovanj za njih. Ampak samo neka... neke tečaje, neke izzive, neke spretnostne zadeve, kjer sploh ne bi enostavno zmagovalcev razglasil, kajti pri teh najmlajših je najpomembnejše, da grejo skozi pravilen razvoj in kar zdaj opažam, je mnogo, mnogo preveč tih superambicioznih staršev, ki na podlagi nekega devetletnika, ki je dosegel nek Citibank Cup, že delajo načrte za 15 let naprej. Ne. To bo pa nova Tina Maze, ta bo pa nov Rok Petrovič. Mislim, ne, to je tako, res, to je taka iluzija, da se jaz nočem to težiti, ne, koliko pa jim staršem razlagati, ampak tle je toliko enih preprek še do tja, tudi če je res ta otrok super talent, mora imeti nenormalno srečo, da ne bo poškodovan, da ne bo bolan, da ne bo imel, ne vem, kakšnih drugih težav, da ne bo v nepravo družbo, da bo vedno v pravi družbi. Skratka, delati načrte na podlagi enega nadarjenega otroka in pa ga siliti v neko preveč napeto situacijo tekmovalnosti je kontraproduktivno. Jaz mislim, da otroci morajo uživati, morajo super družbo najdeti v smislu športa, športnega kluba ali pa društva kakorkol. In naučiti se konc koncev čim več športov, čim več gibalnih vzorcev. Skratka, morajo vse možnosti naučiti, uživati v tem, biti res hvaležni, nekako jih treba naučiti, da so hvaležni, da se lahko športom ukvarjajo, da je to super stvar za njih. Ne pa, da se jih postavlja v neke tekmovalne situacije. To je pa, mislim, in dan danes, saj ne sam pri nas, po celem svetu. Zdaj imaš teniške igralke, ki imajo menedžerje, pa so stare 10 let, pa svoje trenerje in jih pošiljajo po svetu. Mislim, ja, svet je ne sam na tem področju, še kje druge je malo nelogičen. Se strinjam. Dodal bi to, da ja, jaz smo veliko krat vrnemo svojo otroštvo, kaj smo mi počeli, pa ne moramo primerjati, da va reč, 30 let nazaj, to 20 let nazaj, kako bi takrat, ampak jasno je, preveč je ocenevanja, preveč je tekmovanja in potem se tudi jaz osebno, kad delam z mladimi, a veš, zgubijo fokus, zgubijo tisto notrno iskro, zakaj smo nekaj počnejo. Ja, ampak
starši težko to razumejo, zelo težko jim razložiš. Sploh tisti, ki podoživljajo svoje nekak travme. Ja, ko je. Mislim, da tudi naprej bo še tako. Tako da, ampak, če se mene vpraša, pač povem mnenje. Ne. Vse zato sva tle, da se pogovarja čist. Ja, ja. Na nek način tudi brez dlake in dobro, na jeziku pa dobro namerno. Vem, da imaš tudi šolo na smučeh, Jure, ne? Kjer ne, v bistvu jaz delam na enem projektu, ki se imenuje Šolar na smuči. Na smuči. In to je Šolar na smuči in to je vseslovenski projekt, ga lahko štejemo kot družbeno koristen projekt, kajti mi skušamo omogočiti čim večjemu številu slovenskih otrok, četrtošolcev, petošolcev, brezplačen dan na snegu. Se pravi, poanta tega je, da jih želimo seznaniti z alpskim smučanjem. Ne? In predvsem tiste, ki si tega ne morejo provošati in še nikoli niso bili na smučeh. In tukaj govorimo o vseh slovenskih pokrajinah, od Prekmurja do Primorske, kjer šole enostavno dobijo razpis, kjer lahko prijavijo razred otrok, četrtošolcev in jih potem mi sprejmemo na enem izmed petih slovenskih smučišč, kjer preživijo dan z smučarskimi učitelji, tudi opremo lahko dobijo tisti, ki nimajo. Kratka, štejemo si, mnenja smo, da je alpsko smučanje dejansko slovenski šport in da je treba skrbeti tudi za prihodnost le tega in naučiti čim večje število otrok, jih seznan s smučanjem. Tukaj ne gre za tekmovalno zadevo, tukaj gre predvsem za predstavitev same dejavnosti, ne, se pravi alpskega smučenja. In otroci, četrtošolci, se jih, bom rekel, tudi tisti, ki ne znajo smučati, se jih 90% v prvem dnevu nauči take osnove, da se lahko sami odpeljajo, sami varno zaustavijo in poleg tega jih učimo tudi o varnosti na smučišču in kratka, preživijo brezplačen dan na snegu in to smo zdaj, nažalost je odpadlo letos zaradi situacije korona, ampak v petih, šestih letih smo uspeli že okrog 15 tisoč otrok skozi ta program spraviti na sneg. In, dobre, hvala. Ja, in je, ja, to je zelo fajn projekt, pri katerem sem zdaj. To ta servis, ki po mojem, ko ga enkrat najdeš, pa ko vračaš nazaj, najlepše občutke daje nazaj. Ja. Res je. No, super, super. Jure, imava dve vprašanji. Sicer Boris te sprašuje, kako lahko komentiraš, Slovenci smo imeli veliko svetovnih mladinskih prvakov, med člani pa so se potem zgubili. Ja, to bi komentiral tako, da se verjetno s temi mladinskimi svetovnimi prvaki mogoče ni čist pravilno delalo. Ne? Mogoče so bili deležni kakšnih situacij, ki niso bile prave, ali je to organizacijsko, ali je to... Kakšen je pa tudi sam naredil napako, pa ni, bi rekel, se razvijal v tisto smer, ki bi se mogel. No. Tako da nekaj posplošiti ne moramo, ampak jaz bi vse rekel, da smo tudi organizacijsko in pa, bi rekel, trenersko naredili v slovenskem smučanju tudi kar velik napak. Ne. In se je to tudi kasneje pokazalo. Ja, in pa ena izmed, bom rekel, mogoče stvar, zakaj smo imeli toliko in jih imamo, toliko mladinskih svetovnih prvakov, je pa ravno zato, ker smo včasih imeli toliko dober ta mladinski program, no, in v bistvu delo z mladimi, kar pa dan danes ne moramo več reči, da imamo, no, da bi bili nekje boljši kot ostali. Ampak v preteklosti sem pa prepričan, da smo imeli verjetno najboljšo mladinsko šolo na svetu ali pa eno izmed boljših. No, in zato je bilo tudi toliko uspehov v mladinski konkurenci. Prehod v člansko in pa potem svetovni pokal je pa že druga zgodba. In če tam ni pa res vse na ekstremno strokovnem nivoju, potem pa stvar jasno ne gre. Boris, izvoli. Jure, preden sva šla v živo, sva se pogovarjala, da si celo hokej igral, ne? To si igral na Bledu. To je rekreativno, ne? Nisi bil golman? Ja, sem ga že... Ne, sem že kot otrok sem hokej igral zelo rad, no, tako da hokej na ledu je krasen šport. En najbolj dinamičnih športov, kar jih je. In, ja, smo tudi rekreacijo igrali.
10 let, po moje. Lepo, lepo. To sem te zaprašal, zato, ker jaz osebno sem tudi hokej igral, bil sem, da pokažem, drugi vratar. Zdaj le bom pa pokazal vprašanje od mojega prijatelja, sicer prvega vratarja, ki sta skupaj igrala pri Olimpiji, Jureta Penka, Jure Živa. Penko. Hello, Penko. Jur sem živel. Kako pomembno se ti zdi, kar je tudi zanimljivo. Aha, evo. Evo. Ja, evo, jaz mislim, da to, kar sva se že prej dotaknila, no, super vprašanje pač Jure dal, jaz mislim, da predvsem za zvedika enega mladostnika oziroma otroka, no, vsej to je znano, da ne, otrok se lahko nekje do 12. 13. leta res vse nauči, no, in v tistem času specializirati otroka na en sam šport se mi zdi nesmiselno oziroma nepravilno in mislim, da bi morali za vse športe čist po starem, rekel, grškem vzoru, jih trenirati gimnastiko pa atletiko. Ne? Se pravi, iz tega štartati, potem čim več gibalnih spretnosti učiti. In pa jasno, tudi druge športe, druge športne igre, ali pa mislim, kakorkoli, otrok je kot spužva. Ne? In več bo tega gibalnega znanja osvojil, boljše bo kasneje, ko se bo specializiral na en šport in mu bo to pomagalo. Ne? In jaz lahko rečem, da sem res ogromen športov preizkusil. Kot otrok sem imel srečo tudi, da sem imel res take iznajdljive športne pedagoge, no, in pa tudi prve trenerje. In mi ni žal, ne. Se je kasneje pokazalo. Recimo na eni stvari sem bil pa dokaj, ne slab, ampak mi je manjkalo neke osnovne tiste abecede in sicer pri akrobatiki. V osnovni šoli nikoli nismo imeli, niti teh osnov nismo imeli akrobatike in potem sem se kasneje srečal z kar zahtevnimi vajami akrobatike, pa mi je bilo, moram reči, zelo težko. Ne. Sem rabil kar nekaj časa, da sem prišel v nek comfort zone. Če bi pa to delal od malega, postopno, korak po koraku, bi bilo pa veliko lažje. Videl sem ene moje sotekmovalce, ki so bili deležni te izobrazbe osnovne in so veliko lažje potem težje naloge delali. Jure Penko, upam, da sem dal golom, ki ti ga je dal. Pozdrav, Jure. Cool. Jure, reci mi, si se kdaj v svoji športni karieri, pa mogoče kadarkoli kasneje tudi za srečo, za izgorelostjo? Ja, tudi. In to je zelo zoprna zadeva, sploh če se ti zgodi v nepravem času, ne, za vrhunskega športnika. Ne. To se pravi, če se ti zgodi med sezono. In spomnim se leta 97-98, ko so bile pred vrati olimpijske igre in jaz sem dobil tudi nekaj zma zbolel, potem preveč treniral in trčil v zid, no. Skratka, prazne gume, flat tires, popolnoma. In nisem imel energije, utrujen sem bil hiter, slabo počutje je bilo. Tudi potem ti na psiho to jasno udar in sem potem na srečo še pravi trenutek naredil in reset in se šel tudi prvič v življenju, takrat neko alternativo in sicer sem hodil na ene tretmaje akupunkture k profesorju Dreviševiču, no, na fakulteto za šport. In on mi delal ene zanimive tretmaje, neko naravno stimulacijo teh energetskih točk in moram reči, da sem v 3 tednih se spravil v top stanje. No, in potem začel normalno trenirati in se odpravil na olimpijske igre, kjer sem pa dosegel tudi takrat super rezultat, sem bil 5. v veleslalomu, no, na žalost kolajne ni bilo, ampak bil sem pa v dobri formi in dobro pripravljen. Ampak največji problem pri tej izgorelosti je, če tišiš naprej. No, če vidiš, da se ne premakne zadeva, pa še vsem misliš, da jo boš lahko premagal na ta način, da boš še več delal. Se ravno to je tudi potem naslednje vprašanje, ki ga malo zarazbogati. Sicer, veš, vrhunski športnik, pa tudi zaz osebno govorim, ko imaš en breakdown, a veš, tudi veš, kaj si na nek način takrat narobe naredil, pa spremeniš, a je to proces treninga, dojemanja, regeneracije in tako dalje, ampak v rekreativnem športu je pa tega bistveno premalo. Deva reči, a je to zdaj so tekači, kolesari, ni da ni, ne, in tukaj v nekem, lahko spregovoriva, v nekem pojmu zmernosti in realnosti, še posebej. Ja, gledaj,
Jaz se srečujem dnevno, no, rekel, res z osebami, ki so že kar v letih, okay, pa se grejo neka tekmovanja, ne, ki niso, ki so skregana z vsako logiko. Ne. Skratka, oni so pripravljeni ne samo svoje življenje oziroma svoje zdravje tvegati za neko tekmovanje, nekega seniorskega tekmovanja, mislim, nekega praktično brezveznega tekmovanja. In ne samo to, tudi svoje osebno življenje v smislu socialne okolice, družine in konc koncev vsega. Ne vem, ali govorimo so to. Ne bom zdaj sploh v športnih panogah, ampak govorimo o tem, da je narobe se razmišljati o tekmovanju, ko si že, ja, ko nisi več v letih za vrhunski šport. Vse je super iti na rekreativni tek ali kakorkoli, ampak ne z nekim namenom, da se boš tam raztrgal, da boš za vsako silo želel zmagati, ker ni pomembno. Ne? Kot prvo, ne živiš od tega, to ni profesionalni šport, se pravi, ni blačen šport. Ne, samo tvegaš lahko svoje zdravje, pardon. In, ampak to zgleda v naravi človeka je. Ne? Zdaj, sploh, če vidim največ pri takih, ki se niso ukvarjali prej v mladosti s športom, ali pa niso nikoli tekmovali, da jim potem to manjka in nekako želijo kompenzirati potem s temi rekreativnimi tekmovanji oziroma nekimi zadevami, ki so skregane z logiko. Mislim, in jaz jim pač re, mene velikrat izzovejo, ja, pej to tekmovati, pa te pej to, pa tisto. Ja, jaz grem z veseljem na neko prireditev, kjer se dobimo, kjer je neka množica ljudi, kjer je super vzdušje, ampak ne bom pa tekmoval. Jaz bom delal to za zdravo, za super počutje, za neko naložbo, za zdravje, za naprej, ampak s tekmovanji sem pa upravil. No? In jaz mislim, da preresno vzeti ne vem, kakšna tekmovanja, ki konc koncev niso vrhunski šport. Ne? In misliti si, da si vrhunski športnik, če 6 ur na dan treniraš, narediš ne vem koliko kilometrov s kolesom, preplavaš kilometre, pretečeš, kakorkoli, pri 50 letih, zakaj, ne? Ni pointa, jaz ga ne vidim. No? In tle se velikrat z marsikom tudi malo sporečem, no, ampak mislim, nočem se kregati, ampak to je moje mnenje. No? In, sicer vsak lahko dela, kar želi, ampak ne vidim logike v tem in ne zdi se mi to produktivno in zdravo. No, tako bom rekel. Mislim, tvoje izkušnje, ki imaš. Ja, mislim, se mogoče se motam, ampak vse kaže na to, da se ne. Jure, če dovoliš, imava še enih 10 minut, imava časa še lahko? Ja, deva. Okay. Počas zaključujem še dve kratke vprašanje, imava pa iz strani poslušalcev, zelo osnovno vprašanje pa zanimivo. Sicer te sprašuje Jan, katero smučišče ti je najljubše v Sloveniji in katero v Tujini? Ja, mene ogromno ljudi vpraša, kam ne grem smučati. Ne? Bom začel s Tujino, recimo. Ne? Reče, kam ne gremo smučati? In pol, jaz preden karkoli rečem, jim vrnem vprašanje, kaj pa želiš ti na smučanju, ne? Ali želiš narediti ogromno kilometrov, presmučati, ali želiš žurirati, da je nočno življenje, ali želiš dobro jest, skratka, pod vprašanje jim postavljam. No? In na podlagi tega, kar mi povejo, pol jim lahko svetujem kakšno smučišče. Ne? Zdaj, če ima željo se res največ nasmučati, če v kilometrih govorim, potem se je treba odpraviti v Francijo, Savojske Alpe, se pravi tri doline, Courchevel, Meribel pa Val Thorens in tam se kupi tista karta za vse tri doline in zagotavljam, da v enem tednu ne moreš vse presmučati. Ne moreš. Toliko je v bistvu, bi rekel, teh prog. Zdaj, urejena smučišča so verjetno najbolj kakšna Švica, tudi Avstrija zna imeti največji avstrijski centri, krasno naredijo. Meni osebno so pa najljubši italijanski Dolomiti, no, ker so pa nek skupek vsega, krasna smučišča, lepo urejena, poleg tega pa tudi krasna kulisa gora,
ti Dolomiti so res za videti, pa še hrana je odlična, no, tako da je še kaj dobrega za pojesti. Ja. Zdaj, Slovenija bo pa pač enostavno mogo reči za Krvavec, ki je že zdaj že kar 5 let zapored razglašen tudi mednarodno za najboljše slovensko smučišče, je ena super stvar Krvavca je, da je lokacija krasna, ne, tudi za Ljubljančane, za Kranjčane, zelo blizu je in v zadnjih letih so ogromno naredili na sami pripravi in pa na bom rekel, na servisu in je luščen smučišče, jaz se na Krvavcu tudi lahko, če dosti zgodaj prijem gor se lahko, zelo super smučišče. Evo, jaz bi se bilo, na vseh teh smučiščih, ki jih je Jure naštel, lahko včasih smučaš hit, včasih počas. Ja, tako. Po pameti vse. Seveda, super. Jure, še eno vprašanje imamo iz strani, in sicer Mojca te sprašuje, kako bi komentiral število poškodb pri smučanju, predvsem pri vseh ženskah? Ja, ena realna tema, ki je neprijetna in tudi mislim, da obvezno se je dotakant, no, predvsem za tiste, ki se ukvarjajo tudi z organizacijo ali pa so v Mednarodni smučarski zvezi, odločno preveč poškodb je. No. Enostavno bi rekel, da se dogaja zaradi tega, ker so sile v zavojih vedno večje, tekmovalci so močnejši, tekmovalke tudi, zelo na maksimum natrenirano telo in potem se spravlja v ekstremne situacije in poleg tega pa priprava tekmovališč je zdaj tudi takšna, drugačna kot je bila včasih, se pravi zdaj se pripravlja skoraj vsako smučišče z vodo, se pravi iniciranje vode v sneg, reče se temu Balkan in so zelo trde podlage, smuči so agresivne, močni tekmovalci in tekmovalke in potem zelo hitro pride do tistega momenta, ko kolenska vez ne zdrži več. No. In največje poškodb teh kolenskih vezi, križna kolenska vez. Zakaj pri ženskah več poškodb? Ženske smučajo zelo podobno kot moški, hitrosti so minimalno nižje in v samih zavojih so sile tudi ogromne in žensko telo pa jasno verjetno zdrži manj kot moško, no, tako da je teh poškodb še več pri ženskah in jaz praktično res, skoraj da ne poznam tekmovalke, ki bi bila rangirana med prvih 30 v svetovnem pokalu v zadnjih 20 letih, da ne bi imela ene generalne operacije, saj ene kolena. No. Tako da teh poškodb je preveč. No. Se pravi, vse je prignano zelo na maksimum in tukaj bi bilo res za razmisliti, kaj se da narediti. Bojim pa se, da kaj ogromen se ne da narediti. Ok. Mojca, evo, izvoli, Jure, hvala. Jure, še zadnjo tako malo bolj razmišljajoče vprašanje, pa mislim, da je tudi pomembna tema, da je vzpostavila družbena mreža. In sicer družbena mreža ti daje lahko en tak dober občutek, kako te drugi gledajo, dojemajo in se moraš na nek način samega sebe vedno kazati v te dobri luči. Ne? Kaj porečeš na to? Mislim, družbena mreža se naredila ogromen, bi rekel, dobrega, ok. Ja, tudi dobrega verjetno in pa tudi ogromen slabega. Ne. Zdaj, če samo konkretiziram, jaz sem najdel ene 20 ljudi, ki bi jih verjetno ne bi nikoli več v stiku bil z njimi, ker sem jih poznal v preteklosti iz tujih držav, ki smo se pokompali in ponovno nekak vzpostavili stik prek družbenih omrežij. Zdaj, za neko odraščajočo mladino pa lahko tudi, a pa tudi za odrasle konc koncev. Ne sme postati to nek neka, kako preko, neko vodilo, no. Kaj boš se, kako se boš predstavil? Pač predstavljaš se, če se že predstavljaš, se predstavlja takšnega kot si. Ne. Zdaj, to bo tudi najbolj deloval. Zdaj, ali boš, a nekateri želijo od tega živeti, služiti, imeti službo, biti plačan, to tudi razumem lahko in tudi sam reklamiram kar nekaj brendov prek socialnih omrežij, ampak da pa nekaj hlepenje po pozornosti prek socialnih omrežij se mi pa zdi brez smisla, ker to je v bistvu samo navidezna pozornost. Ne. Ta pozornost je, mislim, nekaj število lajkov je konc koncev, najameš neke hekerje in ti nabije 5000 lajkov, mislim. Plačaš $100. Skratka,
Ne smemo si ustvarjati neke lažne slike o sebi ali komorkoli preko socialnih omrežij. Ljudje smo vse en socialna bitja, rabimo stik, tudi človeka lahko spoznaš le z nekim osebnim stikom in šele takrat. No. Tako da, ja, so pa pač dan danes neka nuja. Ne. Jaz sem se dolg časa vtepal, nisem imel nobenega profila odprtega nikjer. Potem je en kolega pregovoril za Twitter in sem začel s Twitterjem in je bil nekaj časa ful zanimiv in sem vse živo komentiral in se jim bral. In potem sem zelo to, da že ful preveč časa porabim na tem Twitterju in dan danes na Twitterju nisem nič več. In tudi na Facebooku nisem več, oziroma zelo, zelo redko. Nekako še najboljš mi je ta Instagram, ker tako na brzino vizualno lahko, kako še lepe fotke. Ne, sem to ne. Mislim, ljudje smo različni, vsak naj to dela tako, kot mislim, da mu je prav, ampak ne sme nam pa to narekovati življenje. To je moje mišljenje. Zmerno. Vsekakor. Super. Jure, zadnja stvar in sicer glede na to, da je najem podcast bil tudi tematika športno-življenjske izkušnje, pa me zanima sicer tole, kako je način življenja za ključno misel, ki želiš predati naprej? Glede na to, da šport pomaga pri boljšem življenju, pardon, zdravju, počutju, delovanju, razmišljanju, še kaj tazga, kar bi želel dodati. Jaz bi tle vsem zamenil šport z besedo gibanje. Ne? Zdaj, bom popravil, ja. Z gibanjem. Ja. Ni treba, da gre za neko športno zvrst, ampak predvsem gibanje. Mislim, jaz izhajam iz tega, človeško telo je ustvarjeno za gibanje. Ne? Zlanem, to je stroj. Ne? Enostaven, more delovati, more biti uporabljeno, telo more biti uporabljeno. Ne? Če ne bo motor mišic deloval, potem bodo prišle težave, ne? Potem zdravje kar hitro nas začne opominjati, no, na to, da telo ne deluje tako, kot treba. No. In mislim, da moramo vsi vključiti gibanje v svoje življenje. In dan danes se srečujemo s kar velikimi izzivi, ker je ogromno populacije enostavno ni v gibanju. Tudi pri mlajših vsi vemo te rezultate funkcionalnih testov mladostnikov po osnovnih in pa srednjih šolah in so zaskrbljujoči. Ne? Mislim, imamo cel kup takih, ki enostavno so noter, se ne gibajo. In to bo na daljši rok celotna družba trpela in pa jasno posamezniki, ker enostavno ne pridejo težave. No. Jaz sem pač ne bom solil pameti in pa govoril vsako, kaj more delati, vendar na sebi vidim, da je potrebno. Enostavno gibanje je potrebno v naš vsak dan vključiti. Zdaj ne bom rekel, vsak dan je treba delati, ampak imeti kot neka osebna higiena mora biti tudi gibanje na programu. Zrak, gibanje, pravilna prehrana, saj približno, no, saj vsi vemo, kaj s tem mislimo. No. Zdrav način življenja bo nam samim ogromen prinesel, ne, nikomu drugemu. Telo je samo eno, imamo samo eno telo in to je edina stvar, ki jo zares si lastimo in zato je s tem inštrumentom treba zelo pametno ravnati in ga pravilno uporabljati. Ta pravi odgovor za zaključek podcasta, jaz bi dodal samo še to, da poleg gibanja je najtežje ohranjati ustrajnost. To, ja. To je ena in tukaj takrat ponovati treba samo na nek način malo glavo izklopiti, pa samo narediti, ali to samo sprehod. Pač prvi korak, a več ustrajati, ne pričakovati prehitrih rezultatov, pa ko se še ravno prej pogovarjala, ne pričakovati rezultatov, ki jih vidimo tudi na družbenih omrežjih. To ja. So dokrat zlagani, prikazani samo zato, da pač privabljajo. Jaz mislim, da najbolj pameten, pa ne bom rekel pameten, ampak najbolj vreden rezultat je tisti tvoje dobro počutje. Kako se ti v svoji koži počutiš in to je to. Tako je. Tako da, Jure, hvala, ker si bil moj gost. Veliko različnih tematik sva obdelala, razdelala,
tudi vsem poslušalcem in tudi tistim, ki boste še naprej gledali, velika hvala za vprašanja in tudi komentarje. Če vam je bil podcast všeč, bom vesel kakršnega koli komentarja, lahko tudi delite naprej. V veliko veselje mi je, da sem imel danes Jureta Koširja ob meni. Tako da, Jure, kaj ne ti rečem, ostani to, kar si, sledi temu, kar delaš. In pa predvsem vračanje na način, kot vračaš, tudi v smislu družbenih koristnih stvari, ki jih že počneš, pa verjamem, da je še kar nekaj. Hvala lepa, hvala za vabilo. Lepo bodi. Enako, Jure, hvala ti. Čau, čau. Čau. Hvala vsem. Čau, čau.